V prejšnji epizodi. Jonasa sabo, se mi zdi. Ne vem točno, ali pa njegovega brata, Franca. Vem, da zgleda zelo preprosto, ampak važno je, da dela. Hvala za vaše sodelovanje. O ne. Dobar dan in dobrodošli v novi epizodi Minecraft Hardcore-ja. Kot vete, v prejšnji epizodi se je zgodilo nekaj, kar nismo pričakovali. Najprej se ramo zbiti vseh teh spodi. Pol pa une zgori, pa upam, da niso bili villagerja veksi. In... mislim, da vem, kaj je problem. Sam ne vem. Bomo videli. Bomo videli, če se da fiksat. Iražem pa mogo zgraditi v tej epizodi drugo raid farmo. Napad od spodi. Bam. Ok, zdaj, edin problem bomo imeli z Ravengerjem. Ja, pa mislim, da se bo spet spawnil raid, čim bomo te ubil. Ja, po mojem najboljši, da se najprej zembimo v vičke. Pa gremo na tega Sekiro. Za Ravengerja pa ne vem točno, kako bomo naredil. Ok, no, raid se spawnil. Da vidimo, kako bo to delovalo, ok? Da vidimo, če smo rešili težavo. Prejšnje epizode. Ne, nismo. Kaj mene hrta? O ne. Znači, boj se je sram planet naš escape. Sam se ne vračamo. Kaj bomo naredili? Udvim pa, zakaj se to točno dogaja. Mislim, da vem. Mislim, da je ta platforma zgorna problem. Ampak jaz se hočem videti drug dizajn te farme narest. Enega, za katerega vem, da dela. Tako da ja, o tem bomo delali v tej epizodi. Tako da očitno še nismo nesmrtni. Ok, dajmo se zdaj lotati. Moj armor je tako že full breakan, to tako ni dober. Pač. Koliko se lahko približam prej moj Voker? Me opazil. Začel svoj budu magic delati. Kot kaže tok... O ne! Ne. Ne, mi gremo stran. Ja. Tej farmi bomo rekla propad. Tako da gremo zdaj proti domu. Da splaniramo en dober plan, kako smo tega lotili. Ker ta farma je neuporabna, zdaj spoh, ker so je vokari, tem jaz nimam totema, kam imel totema, jih grem premagat. Predtem ne, ali pa kam imel vsaj pušice. Ja, gremo domov skovat načrt in potem vidimo, kaj lahko naredimo. Načrt je skovan. Odločil sem se, da bomo razstavili to farmo, ki smo jo zdaj zgradili, ker očitno pač ne deluje. In bomo zaradi tega raj postavili novo. In za novo bomo rabili še par materialov, kot je ogromno peska in steklo. In še ene par drugih stvari, ampak najprej bomo šli mi razstaviti na farmo. Ker smo že kle. Najbolj, da gremo kar... Sem hotel reči, najbolj, da gremo kar poleteti, a potem se pa spomnim, da mi v tem svetu nijamo elytre. In sem zamešil z botcraftom. O ne. Ok, se pravi, mi rabimo iti zdaj tja. Nazaj. Kje nas lahko ubijejo. Farma, ki jo bomo gradili, je točno identična tisti, ki smo jo zgradili v Botcraft sezoni 3. In to zaradi tega, ker vem, da tista farma dela in da me ne bo razočarala in da ne bom... Upam, da ne bom umrl zaradi nje. Ja, da vidimo, če so še te mužici tam, a ne. Gremo po puščice. Znači, gremo zdaj domov, pripravim par stvari, bomo vmes kaj pokažem. In pol gremo zgraditi to raid farmo. Ker z raid farmo dobimo toteme nesmrtnosti, kar nam pomaga, da če slučajno kjerkoli primeru umremo, nas v bistvu to reš. Torej ne umremo, imamo neskončen življenj, kar dejansko hočemo. Ker vmes rabimo, nujno rabimo toteme, no, bom temu tako rekel. Sva zaradi tega, kar bomo delali v prihodnjih par epizodah. In če nočete zamuditi prihodnjih epizod, stisnite zvončka, da vas obvesti, ko bo nova epizoda bila objavljena. Aha, ta kejša je kle zrasla, dajmo to posekati. Aj, mimo grede, za današnji dan se začne na brzkot.si, 10% popuska bo velov cel december na ves merch, kot je ta piščančji majca, naprimer. Ali pa Mindblocks hoodie, ali pa kar koli, tako da če si hodil naročiti merch, ga daj tekam decembra, ker pol ta popust izgine. Ej, če želite prejeti merch pred božičom, vam predlagam, da ga naročite pred 18. 12. Ker zaradi tega, ker pol bo bila verjetno gužva kot pri nas, ker bomo imeli veliko naročil, kot na pošti in ja, to sem sam hotel omeniti. Živo, Kamen, kako si? Že dolg nisem, te sprehajajo naokol. Zdaj, če se ne motam, pušic mi nimamo, ne? Imamo pa 3 peresa. Nijemo mi villagera, s katerim lahko tradamo za erose. Ok, upam, da bo dobil tist trade za erose, ker če ne smo... ...opleli, ali pa da dobimo infinity book, to bi bilo to dobro.
Infinity Book ne bi bil slab, ja? Že gospod, jaz želim, da mi date vse vaše zadeve. Zaradi naših tort. In vsaka torta predstavlja 1000 naročnikov, tako da če bi radi, da bo kla še ena torta, se please naročite. In prvo do konca leta prijo do 7000 naročnikov, ker pa bo bil Q&A. In če se to zgodi, če prijemo do konca leta do 7000 naročnikov, bo mogoče bil Q&A v živo. Pač na predvajanju v živo. Iz kraja, ker bom bil za novo leto. To sem samo hodil reči. Poleg tega, če se na takve epizode všeč, stisnite like. Res to pomaga in ja, gremo zdaj dobiti tega Fletchera, da dobimo Erose, da lahko premagamo tiste nadležne modelčke tam in potem zgradimo novo raid farmo in postanemo nesmrtni. V Minecraft hardcore. Zdaj, v Minecraft Java editionu imajo Fletcheri dve tretjini oziroma 67% možnost, da trada za Erose in nismo očitno dobili glih tistega, ki te možnosti nima. Zdaj, kaj bomo mi naredili? Ker imamo tako super sistem, ukradili bomo kleinega villagera, živijo gospod. Ja, ne vem kako ti poveda, ti si zdaj Fletcher. To. Boj si, mi imamo Erose, hvala ti. Najjače si. Ne! Ne, da, zelo podražil. Ja, je že mislil. Zelo pomalim ti ta podražil, ki mi je videl, da sem ga udaril, ne, ni videl. Tam imam mending, Ovo se pišanc, živo, živo. A se izvalil nov? Ne. Cool. Ne pozabite, v tej seriji imam jaz v bistvu blubo, da ne smem ubijati pišanca. Ker če ubijam pišanca v tej seriji, se zgodi kazen. In ta kazen je velika in ogromna in upam, da ne bom nikoli pozabil na to. Ok, še nekaj bi rad omenil v prejšnji epizodi, ki smo mi tole naredili. Odkaži, da je to popravil, tako da tiskam je to povedal, da je povzročil problem, da sem imel trapdoor kle gor. In so zaradi tega Iron Golem je bili posod. Hvala ti. Tako da zdaj pa gremo gaz, gaz, gaz. A mimo grede, za vsako naročilo mrča, ki ga vi naredite, ki ga kjerkoli od vas naredi, jaz dobim notification. In enkrat sem je to mislil, da zgodil med pukom. Če bi radi, da imam veliko notification, je link do mrča spodaj v opisu. Zdaj pa cajt za resnost. Problem je, ki je zdaj tukaj veksel, da rabim iti najprej dejansko evokere ubiti. Okej. Evo. Okej, evokeri so mrtvi. Gre mi najprej po en totem, da smo varni. Ne bo samo. Totem ali dva. Zdaj, a se je usponil... O, ne. Jaz mislim, da se je usponil nov raid, čim... Čim ubijem tega? Ampak bomo naredili naslednje. Tega bomo ubil. Tega bomo vzeli v čovan. Ni hotel skočiti v čovan. Ramo ga spraviti v čovan. Ok, zdaj v čovanu. Zdaj, najprej gremo vne gor popucat. Ampak pa se bojim, da se bo raid startil spet, čim ubijem tega. Ja. Ne. Sekunda, kad dobim totem, se že probam ubiti. Pač, kva je to? Raid farma je, po mojem, tam za najbolj annoying farmo na svetu. Pa obstaja še Wither Skeleton farma, ne vem, obolj annoying. Šuno gor rabimo iti disassemblat. Zdaj pa sam, da si jaz pogledam, kako to točno zgraditi, da ne bomo delali kakšnih napak. Oba linka do tutoriala bo ta bata tu v opisu, ker ta farma je v dveh videih narejena. Je pa farma od Ian XO4-a, kar je en izmed boljših gradilcev farm v Minecraftu. Tako da ja, mu zaupam. Ni bilo niti lava bucketa in ja, celona farma je bila tako narobe zgrajena. Zato nisem dal linka v te farme, ker pač nisem hodil, da je linka nekaj, kar pač ne drži. Ena sveč, če ne veš, če si dal zdaleč od kopnega pri tej farmi, greš na video settings in daš čanke na 6. In če nače ne vidiš okol sebe, pomeni, da je vse v redu. Kot je pri nas. Ok, bom jaz rečno nabrati vas pesek, kaj grabimo. Bom spekel steklo in pa bom šel graditi naprej in vam bom pokazal, kaj je kjera zadeva naredil, kjera smer rame si to. Ok, steklo se je spekel, zdaj pa rame se ugotoviti, kaj točno ramo kaj zgraditi. Kada imamo zdaj dva steka, pa še malo, tri steka, pa še malo stekla. Vse skupaj bomo dali v print 125 stvari. Business call. Tudi med snema, da me treba business call med, ja, ne vem, nijem cajta, da bi zmontiral diske, no. Če koga zanima, jaz smo diske že tako
3 mjeseca na policiji. U dodatnih 6 terabajta placa. I hram na tu komp, ker mi bo prej izmanjkal placa. Ok, zdaj pa bomo mogli mi tega našega villagerja premakniti. Ker ta farma deluje drugače, kot je prejšnja. In zato rabi biti določene stvari natančno tam, kjer morajo biti. 452 je tako tukaj, pa minus 13. Zdaj, jaz sem prepričan, da bi tudi tole mogli delovati. Ne bomo pač naredili tako kot tutorial prav, ampak jaz sem prepričan, da bi to mogli delati. Pa še eno stvar bomo naredili, tole vse bomo spremenili v slebe. Zaradi tega, da lahko normalno pristajamo, kaj ne umremo, kaj pademo dol. Ta jazga kapitana, mislim, da ta ne bo delovalo, ga mogo malo bolj stran pelati, da bo to delovalo. Ravno še eno stvar pred tem naraz, samo da gremo preveriti, če zdaj vse dela. Torej, zdaj gremo potem dvigalo gor. Villager spodi in on v bistvu deluje kot village. In pa mi prijemo sem gora, ne? Zdaj spezamo po teh štengica gor, če so vrata odprta, pomeni, da je v redu. Pomeni, da se zadevalo gor spodne, ker ni vod. To je mogel delati, ampak žal je sam en način, kako to izvemo. Ok, pa kle mora biti zdaj čovni gor. 6 čovnov mora biti. Sprav, te čovni me bojo zašitali pred veksi. Torej, če se veksi sponajo, bojo šli v te čovne. Ker kakšni vokri ne tekajo damage od paca. In zaradi tega bi jih mogli pol te čovni ustaviti. Zdaj, mi bomo še eno stvar dodali tej farmi, kar bo bil tudi link v opisu. In sicer bo bil Raid Bank. To pomeni, da enega izmed teh kapitanov z zastavcami zdržimo par nadstropi višji. Zaradi tega, da lahko pol konstantno startujemo raid. Tako da bom jaz zašel še to narediti. In vam pol pokažem, kako je to narejen. Okej, tale raid banka je narejena, sem še spad gremo. Pa vam pa vse pojasnem, kako sploh ta zadeva deluje. Ja, kar morate vedeti. Na vrh tega se sponajo raidi. In zaradi tega, ker smo tukaj delali od spodnega villagerja, zazna, da smo že zaključili raid oziroma zmagali. In zato spona nov val raida. In to se naprej nadaljuje, blablabla, to pada dol, mi jih ubijemo spodi. Zdaj, te čovni, ki so kleje, so zato dojame vne kapitane z banneri, da lahko restartaš farmo. In to bi mogli načeloma vse funkcionirati. Edina stvar, kaj ramo zdaj, je started raid. Tako da gremo po en tale omnes banner, enega tega modela ubijemo. Zdaj, po mojem, če tega jaz odpiram dost delati stran in ga ubijam, bi to delovalo. Ampak pri tem bom tekel dost damage-a. Ok, zdaj skočimo vam to, da se malo pohilamo. Tale človek je jezen. To bi mogli delati. Drugače imamo pa tam dol en pilger outpost. Ne vem točno kje je. Mislim, ni dolžine kje je. Ok, čakaj, skoraj smo se že nahilal. Ok. Ja. To bi ima še dlada. Wow, to teka ful od čelade dol. Ok, nismo še dost delali stran. Moramo prijeti vsaj do tjada nekje. Ali bo to delovalo, ali ne, pa da vidimo. Srček v pol, to glih nočeš tega med v hardkorju. Smo že dost delač stran. Manče ga prepeljamo do obale. Sve tam bom pilger outpost, ko pa manče ga do obale prepeljamo bo v redu. Sam pač fusi mi da do pilger outposta iti iskat. A pa dajmo testirati. Let's go, dela. Ok. Gremo testirati, če sem jaz to prav zgradil. Jaz rabim nujno dotmending na svojo čelado. Spomnite me dol v komentarjih, da rabim dotmending na čelado, da nam pozabil do naslednje epizode. Pa v naslednji epizodi, bom kar zdaj povedal to, v naslednji epizodi bomo delali na tem, oziroma se bomo začeli pripravljati za fight Ender Zmaja. To bo bilo delo ene, dveh, treh epizod. In raid se startuje. Ok. Gremo mi gor. Ne vem, sem šel prehitro gor, mislim, da ne. In... O, ne. O, ne. To ni dober znak. Kot kaže, mora ta villager dejansko biti na uni lokaciji, kjer bi mogel biti prej. In to je... 152 in minus 13. Zdaj pa, a bo to delovalo? To je zdaj vprašanje. Zdaj rabimo dejansko, da bo villager rad postaje na biti raiderja. In prijed nazaj. In bi to mogel delovati. Upam. Na konc kanal dela zaradi tega, ker je celotna platforma zgori eno kocko previsok. Dobro, se v tem primeru se podvigne villager za eno kocko višji. Ne, jaz ramo vašega kapitana. Donde je sta tuš kapitanos? Oh, Respiration 2! Century Armor, trim. Ok, korenček, Bottle of Enchanting, Gold Horn. To ni bad. Jaz bi prosil za vašega kapitana, da se spona, saj se mi ne da čekati.
Moguće će ih ubijen do sebo sponu njihov kapitan da ih prije rešat. Najhuj je da karabaš raider ja sam ben nebo sponu. Tako dobro sam najhujiša stvar na tem svetu. Kaba će bi jedan driver nosi uvno čepicu na glavi. Da ne mi uničat moje čelade. Moramo da jedansko ščit uzeti u roke da mi ne uničat čelade. Dobar, samo enga vaška kapitana ravno. Ovo malo FK-u pa da vidimo će prije kašen sam. Zdaj pa sredstvo sam na rabu tale ščit u roke uzeti. Moja čelada ne zgleda dobar. Dobro, no kako teško je da biti vaška kapitana da se sponakle. Piercing maš, puj san. Kaj bi bilo prej? A se prej spawnu kapitan, a bi prej men izmankal durabilitija na čladi? Ne vem, kaj vi mislim? Sve nam sam enega kapitana da ste steran, če se ta zadeva spoh funkcionira, tako kaj bi mogla... Kapitan! Let's go! Gas, imamo to kar smo rabal. Svičamo in gremo prej nam čelada zvon. Invasive maneuvers! Ok, zdaj pa trenutek resnice. Ali bo farma delala, ali ne. Upam, da dela. Oh well, trenutek resnice. Zadeva dela. Lej, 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 lej. Ok, vsi so gor. In pa, kad nekajo z te horni tult, klikneš tale gumb, spusti vodo. In zdaj oni začnejo padat, padat. In jaz jih začnem ubijat. O ne, volkari. Jer ta meč jih ne ubija dolg hidra, kakor bi jih mogel. In zaradi tega se pol sponajo veksi in ne volkari ostanejo živi. Evo, lej to. Imamo že 5 totemov. Zdaj zbiramo je tlavo, če je gor sečano še kakšen ne volkar. Ker pol, kad to vse ubijaš, zdaj kakor vidite, imam še vedno bad omen. Če zdaj skočim dol, se bo ponovno startu raid. Ampak jaz zdaj v tem trenutku tega nočem, ker rabim ta story sistem malo povečati in to. In bom mesto naredil med epizodami. Zdaj gremo se naše gor pogledat. Ok, imamo enega raiderja, mislim enega kapitana, to je dober. Ostalo ubijemo. In tega bomo pol ubil, kamo rabo na novo startati trade. To je najboljša stvar pro tej farmi. Ker je lahko kadarkol štartaš, če imaš klet te zadeve. Ker se ne boje se ljudi sponal. To bo zaradi te, ker so v čovnu jeti. In veksi, kogor ste slišali, so spodi v čovnih, lej. Spodi v čovnih, kaj se ujamejo, umirajo. In mi smo preživeli. Tako dober. Ok, torej, če bi jaz zdaj hodil startati raid, bi ga lahko. Ampak ga zaenkrat ne bom. Zato, ker bomo to delal, to bom naredil med epizodami. In vi v komentarju zapišite, koliko totemov mislite, da bom imel do naslednje epizode. Ker v naslednje epizodi se začnemo pripravljati na fight Ender Zmaja. Upam, da ste uživali v tej epizodi, če ste, stisnite like, ne se bom zabavno naročiti. In mi se vidimo v naslednjem videu. Adios.